Lepo pozdravljeni v sredini Ptujski kroniki. Na povabilo predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja se je pretekli teden na dvodnevnem uradnem obisku v Republiki Sloveniji mudil zvezni predsednik Republike Avstrije dr. Aleksander van der Belen. Predsednika sta zadnji dan srečanja v okviru uradnega obiska obiskala mesto Ptuj, kjer sta ju na Ptujskem gradu pozdravila županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek in direktor pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož dr. Aleksander Lorenčič. Na dvorišču Ptujskega gradu sta nato Borut Pahor in dr. Aleksander van der Belen odkrila klop prijateljstva med državama. To je bila zadnja 27. klop, ki jo je ob obisku tujih državnikov pri nas postavil predsednik Republike Pahor. Po kratkem obisku Ptujskega gradu sta se predsednika in delegaciji obeh držav preselili še v središče mesta, kjer jo je pred Fürstovo hišo pričakal lastnik gospod Gerhard Konrad Fürst. Večer v sproščenem vzdušju je menil v duhu sprave med narodoma, kar je tudi vodilo Fürstove hiše, kjer lastnik nudi prostor najrazličnejšim ustvarjalcem mesta, ki svojo dejavnostjo ustvarjajo kulturni center. V okviru dogodka sta si predsednika ogledala razstavo Tomaža Plavca v Fürstovi hiši. O zgodovini, pomembnosti ter delovanje družine Fürst pa je predsednika seznanil avtor publikacije in razstave Fürsti pet generacij ptujskih meščanov in veletrgovcev z vinom, dr. Dejan Zadravec.